oni imajo ful nazobčan jezik in pol to je pa zaprobati, kako, kakšen približen občutek je, če bo kdo probil. To so lih kar brala še pri risu, da je ja. Podoben. Vse mačke imajo načeloma vse fulom nazobčan, sem pri levo je to še posebej pa pri teh ta večjih mačkah, zato da lahko dal trgajo meso pa to, pa da si zajedavce pucajo. Tudi tale stran je dost, če bi še to probil.